Ja, zadovoljen nisem, ampak je treba pošteno poznati, da jim Domžale igrajo dobro, zaprto, z nevarnimi protinapadi. Ustvarili so se nekaj situacij, mi tudi, mi smo bili zopet preveč sebični v fazi napada. Slabo pa smo odigrali tokrat v vezni liniji, žoga ni stekla, ni šla proti naprej. Bilo je tudi ogromno prekršku, prekinitev igre, takšen je bil pač kriterij. S to tekmo nisem zadovoljen s točko, pa moram reči, da sem. Na vse zadnje imamo 6 točk prednosti pred najbližjim zasledovalcem in pa potem malo več pred ostalimi, tako da zadnja tekma v jesenskem delu doma. Fanti se zaslužijo pohvale za ta del sezone, čeprav še da so, da ga še za nas ni konec, še vedno tudi tekmo v Krškem. Jaz tam pričakujem veliko bolj napadalno in ofenzivno igro in da s 3 točkami potrdimo jesenski naslov. Mi smo ne premislili, da bi mogoče celo riskirali v tej tekmi, ko je zelo pomembna za nas bila, ne, da bi igral Andraš, ampak na koncu s dr. Drobnič Srđan, pa smo se za skupaj z Andražem odločili, da ne bomo riskirali zdravja fanta. Pozabite vse špekulacije, da ni noto igra, da gre v tujino, vse ostalo. Izredno si je želel nastopiti in prejšnjo in to tekmo. Enostavno, ko stopi na nogo, so odločilne prevelike. Da bi pa, ne obstajal pa 50-50, da bi igral v Krški. Zadnja domača tekma, zelo težka proti zelo dobrem nasprotniku. Jaz mislim, da je nič proti nič, kar realen rezultat. Res ni bilo neki veliko priložiti na eni in na drugi strani, tako da ja, zelo težka tekma, borbena, z veliko prekrški, tudi ni bila nekaj za gledalce neka dobra tekma, tako da gremo zdaj naprej. Zdaj se moramo dobro pripraviti za Krško in to pol sezono zaključiti v zmago.